V Mirni Peči so o praznovanju 13. občinskega praznika tretjič v zgodovini občine razglasili častnega občana. Po Tonetu Pavčku in Lojzetu Slaku je tako častni občan občine Mirna Peč postal tudi duhovnik, raziskovalec, kronist in zgodovinar Anton Post. No, gotovo, da je to eno priznanje, ki mislim, da je še več tisti, ki bi to zaslužili, ampak no. Dobro, ja, trudil sem se, da bi nekaj prispeval tudi za domač kraj, za to občino ali karkoli, tudi druge stvari. Pa, jaz sem naredil, kar sem mogel, ne. In tista leta, ko sem bil še tako bolj aktiven, se kar čudim, da sem lahko toliko stvari skupaj spravil. Zdaj ne gre več tako. No, zapisujem še, ali bo tisto išlo, ali bo da enkrat vrgli, no, ko mene ne bo ogenemo. No, še vedno me zanimajo te stvari. Plaketo občine so prejeli Župnija Mirna Peč ob 900-letnici ustanovitve ter Društvo harmonikarjev Mirna Peč, pevska skupina Čebelice in moški pevski zbor Rožmarin za 10 let delovanja. Ja, to priznanje nam pomeni veliko, veliko in želimo, da bi še kdaj dobili kaj takega primernega. Trudimo se, je nas vse skupaj, nas 17 zborovodje red. Pripevamo pa take bolj take zborovske, pa tudi take ljudske pesmi, različno. V začetku smo bili bolj tako, nismo bili tako zvežbani, tako nas, zdaj smo pa mehno bolj uglajeni. To priznanje je velika spodbuda za delo naprej, predvsem tudi zaradi tega, ker nam je lansko leto umrl naš član Lojze Slak. In usmeritev harmonikarjev je njegova glasba in prepričan sem, da bomo dobro zastopali njegovo glasbo, ker je kar nekaj harmonikov zelo talentiranih in znajo pritisniti na tipko, saj približno tako kot Lojze Slak. Skoraj 30 je članov, tistih, ki igrajo. Poleg tega nas je kar nekaj še takih, ki ne igramo, pa smo člani društva. Pretežno so iz Mirne Peči, nekaj pa tudi iz sosednjih občin. Mislim, da je to ena nagrada za naše 10-letno delo, ker resnično delujemo celi polnih 10 let, zelo intenzivno, z rednimi vajami, včasih še med dopusti. Nas je že od začetka 12 pevk, ena je zdaj nehala obiskovati vaje, ker je nekaj bolna in ne more več, pa še precej oddaljena. Jaz se je z mopedom vozila, sem žal je ni. Tako da nas je zdaj 11. Pojemo pa ljudske pesmi, kakršne smo pele, ko smo bile mlade, pote tudi take, ki jih najdemo pri ljudeh. Malo smo obiskovali starejše ljudje v naši okolici, pa tudi notno gradivo pregledujemo, kjer so zapisi teh starih ljudskih pesmi. Sicer pa so tudi letošnji praznik obeležili številnimi dogodki. Med drugim so se na Poljanah preizkusili v kuhi pasulja. Danes imamo tričlansko komisijo, ocenjujejo sam prihod ekipe, potem samo ureditev prostora, način kuhanja, potem pa tudi samo kus. Zmaga najboljši pasulj in njim potem podelimo tudi priznanja. Sicer je to bolj družabnega značaja, ampak kljub temu nekoliko je dobro, da z nekimi priznanji, nekimi nagradami zaključimo to naše druženje. Ob občinskem prazniku so postavili tudi prvo informacijsko tablo. Hoteli smo neko informacijsko obveščenost tako v sami Mirni Peči kot tudi v vseh. Dobili smo, srečo smo imeli pri mladih študentih in absolventih arhitekture, oni so se vključili, našo idejo zares vzeli in pripravili resnično celostno podobo Mirne Peči in prva informacijska tabla danes v Mirni Peči že tudi stoji. Sicer pa so v občini ta čas projekti v polnem teku.
tako izgradnja osnovne šole kot vodovodna infrastruktura, potem široko poslovno omrežje tudi normalno poteka. Nekoliko se pa nam zatika pri ključni cesti in pokritem okopu. Tukaj smo v nenehnem dogovoru z Darsom in verjamemo, da bomo dobili verodostojen odgovor. Smo kar nekaj argumentov navedli, ki nas težijo ob tej priključni cesti, kajti proti koncu leta odpiramo tudi osnovno šolo in takrat se bojo lahko pojavile kar nevšečnosti pri samem prehodu otrok, kot tudi krajani so zelo nestrpni, kajti ves promet se sedaj odvira preko naselja. Tako da tukaj računamo neko normalno soglasje države. Ostale stvari pa nemoteno potekajo. Jaz moram reči, da sem v tej prvi polovici nekako zadovoljen, tako z delom občinske uprave, kot z občinskim svetom konstruktivno sodeluje, kot tudi vsi krajani, ki so tako ali drugače vpeti v same projekte. Praznik občine Mirna Peč je sicer 21. junija v spomin na dan, ko so se Mirnopečani na referendumu odločili za samostojno občino.